Tibetanski duhovni vodja Dalaj Lama nadaljuje svoj obisk v Mariboru. Dalaj Lama se udeležuje dogodka Maribor za mir, ki poteka v okviru Evropske prestolnice kulture in ki se ga bodo udeležili še trije Nobelovi nagrajenci za mir. Danes dopoldne pa je Dalaj Lama obiskal Mariborsko univerzo in sodeloval na posebnem panelu mednarodne konference Out of the Box, ki v teh dneh prav tako poteka v Mariboru. Prisrčen stisk roke z rektorjem Mariborske univerze in kot vedno prijazen pozdrav zbranim radovednežem. Dalaj Lama vedno in povsod širi pozitivno energijo. Tibetanski duhovni, ne pa tudi več politični vodja, je skupaj z britanskim biologom, švicarskim sociologom in nemškim fizikom razpravljal o duhovni perspektivi tako težav tega sveta in časa kot tudi rešitev. Z duhovno dimenzijo mislim predvsem področje zavedanja in zavesti, pa seveda področja etike, morale, področja ne nazadnje sočutja, ki ga Dalaj Lama tako zelo poudarja, kot izjemno pomembno za boljše življenje na tem planetu. Potential of bad things, destructiveness, this also we all have same potential. Oboroženi smo z možgani, s čudovitim razumom je danes še poudaril Dalaj Lama. Tudi zato so razprave o izboljšanju sveta, kot je današnja, tako koristne. Next July, I become my age 77. In kot če pravi Dalaj Lama, pravico do srečnega življenja imamo prav vsi. Zaposleni v Primorju, ki od ponedeljka stavkajo zaradi neizplačila preostanka marčevskih plač, so danes stavko še zaostrili. Stavkali bodo namreč v svojih matičnih enotah v Ajdovščini in ne več na gradbiščih. Včeraj je po dobrih 10 dneh od imenovanja odstopila uprava družbe. V koordinaciji sindikatov v družbi so tako sklicali sestanek z direktorjem družbe, predsednikom nadzornega sveta in največjim posamičnim lastnikom. Od njih zahtevajo odgovor na vprašanje, kakšna bo prihodnost Primorja in predvsem zaposlenih, saj se bojijo najslabšega scenarija stečaja. Včeraj se je iztekel rok, do katerega je moralo komunalno podjetje Ormož zapreti svoje odlagališče nevarnih odpadkov na Dobravi. Po besedah direktorice ormoškega komunalnega podjetja Pavle Majcen, zaprtje pomeni, da na odlagalna polja do nadaljnega ne bodo odlagali odpadkov, ob tem pa poudarja, da pa se za občane s tem ne bo nič spremenilo. Odvoz bo še naprej potekal po običajnem razporedu, še naprej deluje tudi zbirni center. Sicer pa je komunalno podjetje še zmeraj čaka na odgovor agencije. Minister za kmetijstvo in okolje jim je namreč ob zadnjem obisku predlagal naj vložijo ponovno vlogo, saj naj bi 4 odlagališča od predvidenih 11 za zaprtje do zapolnitve kapacitet dobila dovoljenje za obratovanje. Člani sveta splošne bolnišnice Ptuj so se včeraj sestali na redni seji. Obravnavali so poročilo o poslovanju, ki pa je glede na finančni načrt dobro. Seznanili so se tudi s sklepom o najemu dolgoročnega kredita za dodatne nepredvidene stroške energetske sanacije bolnišnice. Obravnavali so tudi nepravilnosti pri sklepanju pogodb bivšega direktorja. Ugotovljene nepravilnosti tako mora vršilka dolžnosti do konca maja sporočiti na resorno ministrstvo. Dotaknili so se tudi odnosov znotraj bolnišnice. Glede razpisa za novega direktorja pa so sklenili, da je najprej potrebno spremeniti statut. Sicer pa je bila sedanji vršilki dolžnosti Mirjani Bušljeti izrečena podpora, tako da se z razpisom ne mudi. Mariborski Lions klub Piramida je včeraj razdelil za okoli 23 000 evrov donacij. Denar je šel v roke posameznikov iz osnovne šole Gustafa Šiliha, Društva slepih in slabovidnih, Centra za sluh in govor ter Društva gluhih in naglušnih. Prejeli so predvsem računalnike, prilagojene za potrebe slepih in slabovidnih ter logopedske pripomočke. Podelili so tudi 4-letno štipendijo dijakini Mariborske srednje šole ter donacijo v višini 7 000 evrov za pomoč družini pri obnovi hiše. Jutri bo sprva pretežno jasno, sredi dneva in popoldne pa delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Nastala bo kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo okoli 4 stopinje, najvišje dnevne do 17 stopinj Celzija. V petek in soboto bo večinoma sončno z občasno zmerno oblačnostjo, postopno pa se bo tudi nekoliko otoplilo.
V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Kljub padavinam v Slovenski Bistrici pomankanje pitne vode. Osnovnošolci tekmujejo v pripravi tradicionalnih lokalnih jedi. V galeriji Edvard razstavljata slovenska likovna umetnika mlajše generacije. Bodite z nami ob 18.